Pozdravljeni. Naš obraz je naše ogledalo in gube na njem tudi. Zdrav način življenja, zdrava prehrana in gibanje žal niso dovolj, da bi upočasnili proces staranja. In zakaj naj bi za svoj mladosten videz, dobro počutje in lepi svet naredili še kaj? Ste že slišali za Tao Face jogo in njeno učinkovitost? Za celostno vadbo, ki vključuje trening obraznih, probanskih mišic, trebušno dihanje, sočasnim aktiviranjem žlez v glavi, da odreagirajo hormonski sistem in notranji organi. Učinek vadbe pa je osupljiv. Pomlajen videz, zglajene gubice, sijoči lasje in koža, okrepljen vid ter poživitveno delovanje žlez. S Tao Face jogo se prenovimo, obnovimo, zaživimo. Učenje Tao Face joge pa zahteva svoj čas in ki je zato primerneje kot na stanskem Zanzibarju. Poleg Tao Face joge bomo osvojili še na Smaragdni zaliv, plavali z delfini, odkrivali podvodni svet, se pozibavali v afriških ritmih in še marsikaj. Vabim z obljubo, da bo nepozabno. Vse informacije najdete na zgoraj navedenem mailu. In če vas je zamikalo, da bi z nami preživeli sanjske in poučne počitnice, pohitite s prijavo. Lep pozdrav! Se že veselim našega srečanja.